predavanje in z veseljem pozdravljamo ponovno v naši sredi patra doktorja Kristjana Gostečnika, ki ga naše društvo gosti že tretjič. Pomeni, da so njegova predavanja res zanimiva, tako da ga že tretjič smo ga povabili v Gorico. Samo nekaj skromnih podatkov, ker mislim, da je pater Kristjan Gostečnik poznan vsem. Torej, on je rojen v Šmihelu nad Mozirjem, študij je najprej zaključil v Ljubljani, zato ga je pot študijska zanesla v ZDA, kjer je opravil magisterske študije iz humanističnih znanosti na Univerzi Loyola v Chicagu, nato je pa tudi doktoriral iz klinične psihologije v Illinoisu. Potem je še doktorat opravil iz psihologije v Ljubljani. Pater dr. Gostečnik je tudi znan po ustanovitvi Frančiškanskega družinskega centra, je avtor številnih knjig, znanstvenih člankov, raziskav in sodelovanja s svojimi prispevki na raznih simpozijih in kongresih doma in po svetu. Kar je pa najbolj zanimivo, da je razvil posebni inovativni psihoterapevtski pristop, ki se imenuje relacijska družinska terapija. Bom mogoče potem še sam kaj povedal o sebi, ker njegova dela in to so res zelo bogata. Tema današnjega predavanja, ali so res vsega krivi starši? To se veliko krat vprašujemo, tisti, ki smo starši, kaj naredimo narobe pri vzgoji, kako bi mogli vzgajati, da bi otroci pač bili drugačni. In ker je pač mladostništvo res obdobje, kjer so na preizkusu tako starši, kakor tudi mladostniki. Gre za največje čustvene, miselne, vedenjske, predvsem pa telesne in organske preobrade. Zato mladostnik nujno potrebuje, da starši so prisotni, da so v njem, pa tudi, če jih še tako zavrača. In starši so v obdobju mladostnikovega razvoja pred temeljnimi izzivi, da mu pomagajo skozi to težko razvojno obdobje. Sedaj bom pa predala besedo kar predavatelju, ki je pripeljal tudi sabo mladi par, bo že on potem ga predstavil. Hvala lepa. Ker vi tam zade v redu, nekaj tle imamo še nekaj stolo. Ja, tle še nekaj jeste gledali. Tako je tam. Hvala za tak uvod, ne se jaz ne vem, kako ćemo mi to zdaj tle res upravičiti, ne take neverjetne uvode, ne, ki vi tle imate. Zlasti pa, draga publika, ne se vi, ne vem kaj, zakaj ste vi danes tle sem prišli poslušati nekoga, ki pojmo njiva, kaj je starševstvo. Če kdo ne ve, to sigurno jaz ne vem, ne? Ja, zakaj si pa pol tle vprašanje, ne? Ja, jaz sem prišel sem kot zagovornik otrok, ne rečemo tako v Sloveniji, ne? Kaj pa zdaj to pomeni? Pomeni, da jaz res nič ne vem, kaj pomeni vzgajati. In tudi nihče drug nič ne ve, kakor izključno samo ti mama in tudi ti oče. In tudi vidba drugega tega ne morata naučiti, a ne? Lahko vi naučite vašo mamo, vašo ženo, kako ne bo ona dobra mama. Ja, pove sve, da je razvadilo otroke tako do take mere, da zdaj vi trpite. Oziroma, da on se sploh ne zanima za otroke in zdaj je pa vam hodo, ne. To se znamo povedati, ne, malo za šalo, malo za res, ne. Jaz resnično vem samo eno stvar, ne, in o te vam bom govoril na svoj cel večer, ne, kako je biti otrok nekih staršev, ne. To pa vsi mi vemo, ne. To pa vsi vemo, kako je biti otrok. To pa so izkušnje, ki jih ima vsak, ne glede na spol, raso, status, ki ga ima posleje, izobrazbo, nacionalnost, karkoli. Točno mi vemo, kaj to pomeni biti otrok nekih staršev, torej mojih staršev, vaših staršev, tisti, ki so pač vaši starši. To pa sigurno vemo, ne. To je prva teza in druga teza, ki bi jaz rad nocoj vam tle, apsolutno ne, pa ne bomo se znanosti šli, ampak samo tako vam govorimo za začete, kar bi vam jaz apsolutno rad tle položil na srce in sicer, da ste vi veliko boljši starši, kot so bili vaši. Sigur. Tako pa jaz to vem. Ja, vem zaradi tega, ker vaši otroci vam pripovedujejo stvari, ki jih vidite v sanjah, niste upali povedati vašim staršem. Kaj vam vse reči? S čim vas vse izzivajo, ne? Pa so krasni ti vaši otroci. Inteligentni,
stvarjalni, inovativni, genialni, kaj se oni zmorejo vam povedati, kar vi dva niti v sanjah nista sploh pričakovala, da bi vaši starši ne samo sploh, da bi razumeli, bi bilo že itak veliko. Da bi sploh dojeli, ne? Tola je vidno, da je šla k vašim staršem in rekla, ej, ne bom, ker si ti tole, pa kar si sam nekaj namislil, zdaj bom pa jaz moral to delati. Teh vprašanj ni bilo, ne? Ja, moja mama je velikrat rekla, če bi jaz rekla vašemu mojemu očetu, torej našemu starim očetu, stvari, ki jih vi meni poveste, nas bi sigurno ubil, ne? Ubili nas dve, oni so še onikali svoje starše. In mi smo mami vedno rekli, ja, hvala, da nisi, ker bi ne bi mi pol imeli mame, ne? Dobra, tako je šlo naprej vse, ne? In prav je tako. In prav je tako. In danes imamo seveda dve smeri, ne, v tem vzgoji, ne, pravite, da je Polajner bil zadnji štrn, pa se je ogromno v teh vzgojnih smerih, če jaz nisem prišel tega propovedovati, ker pač ne vem jaz tega, vem pa eno drugo smer, ne, da imamo danes vzgoje, ne, da ne dve taki, če vam zavod to povem, ena, ki je vsemogočni otrok, ne, otrok se je rodil in je zdaj božanstvo, ne, ga je treba častiti, ne, treba obogati, ga je treba samo slediti, ne. To je najhujša možna zloraba otroka, ne. Otrok je z vami zato, da se vam upira, da vas nenehno izziva, da vas nauči, kako bi dobro mama in dobroče. In otrok, ki vas nič ne izziva, ne bo nikoli znal biti odgovoren. Otrok, ki mu date vi razmejitve in mu skušate pokazati, kako in kaj, ne, in se ob njem vi učite, kako biti dobra mama in dobro oče, je vaš otrok, ne. Druga smer je pa ta avtoritativna, ne, ki jaz to vajmo, ne, jaz sem to rekel in tako bo in konec, ne. Ja, včasih smo temu rekli ročno vnašanje podatkov, ne, pomeni si ga ročno vzgajo, ne. Malo kruto zadeva, ne. Dobro, ko smo mi to uredili, ne, imamo samo še eno željo, ne, in sicer, da vi odidete iz tega prostora nocoj bolj srečni, kot ste prišli sem, ne. Če ne bomo pa 2-3 ure, v redu, tukaj ne boste rekli, ja, nam je boljše, ne, bomo kar vse, ne. Ste z mano, ste z mano. Dobro, bomo mi malo šli po vrsti tole pogledati, kdo je oče, kdo je mama, ne, to so te zelo najbolj popularne stvari, ki jih danes vsi ljudje poznamo, ne, so samo pripeljo še dva profesorja, ne, pa zakon so še zraven Tanja in Miha, ne, tako zgledaš, ko doktoriraš pri nas iz zakonske družinske terapije, dobro zgledaš, a ne? Dobro zgledaš, zdaj taj na aplauz, ne, da se znamo. Knjiga, ne, sicer je resno slov, predane so vsega tridi starši in to je neka knjiga, ali je že vsa pošla, ne. Tako da si jaz delam reklamo že za naslednjo predavanje, ne, ki se pa govori, je vsega kriv partner, ne. Odgovor je jasen, ne, gospodi. Dobra, kdo so zdaj ti naši starši? Prva stvar, ki bi jaz rad vam danes povedal, je, da se v starših nikoli ne smije govoriti nič slabega, ne, da vsi tisti ljudje, veste, ki ste doživeli kakšen grozovit brodolom, ne, ki se mu reče ločenost, ne, ko naenkrat ostaneš sam, ne, ker si je gospa pač izbrala nekoga drugega, ker je začela v svoji zreli dobi zasledovati svoje sanje in vas je kar pustila in se poročila z drugima, ne. Ja, in zdaj ta dama je svetinja, kljub temu, ne. In če zdaj bivši partner o nej grdo govori, reče, vaša mati, se veste, kakšna je, je bila nezvesta, je odšla, otrok začne čudno gledati. Otrok ne bo nikoli vaš sogovornik, ko boste vi grdo govorili o vaši bivši ali pa tudi sedan. Če mami grdo govori o očetu, otrok je zmeraj prizadet. Ne bo nikoli postal vaš razsodnik. Ne bo nikoli z vami sodeloval, ker ne more. Ker to sta dve ikoni v življenju, ki jih poznamo in to si ti oče in ti mame in konc, ne? Cerkom pa vidva pa... Amen. A je še kaj bolj svetega na tem svetu? In to so ravno te ikone, ki se oddaja tudi najbolj globoko in najbolj grdo zlorabiti. Zločinsko zlorabiti.
Oče, ki zlorablja svojega otroka, ni hujšega zločina. Ampak otrokovi očeh je še zmeraj oče. Pomočno je to. Bog pa ti pa konc. Mama še tam, ne? Ni druge. In očetje, zakaj vam to nosoj pripovedujem, izključno samo zaradi enega razloga, ki se mu reče, da si ti res oče, ki nikoli ne boš odnehal biti oče, ne? Karkoli že počneš. Tudi če si samo dopisni član družine, si oče. In je tvoja glavna naloga, da naučiš otroke, da te spoštujejo. Ne? Otroci imajo po naravi najgloblje opisano v sebi, eno najbolj tako ne izpodbitno in brezpogojno željo namreč spoštovati očeta. To otroci. Je zdaj samo od vas odvisno, kako se vi vedete, ne? Da vas bodo res otroci spoštovali. In če te otrok ne more spoštovati, je večno njegova bolečina. In vaš problem, gospodje, ne? Ne otrokov. Otroci me ne spoštuje, mi reče oče, zdaj reče, no, razumem, ja. In imamo tam onega svetopisanskega očeta, ki je kaj? To so prišli prejšnje nedelje, smo imeli to evangelijo, tam mali je prišel in rekel, dragi oče, razdeli imetje in on kaj? Polnoletnemu lah rečeš, ne bom. Ja, je razdelil, ne? In potem je čakal. Je imel veliko srečo, bi jaz danes rekel ta oče. Danes očetje in morate je za otroka. Ni več debat. In zakaj greš? Ja, zato, ker si oče. Ja, kako pa to narediš? Ja, ti si oče, se samo ti veš. Samo ti veš. Kdaj pa nastaneš oče? Kdaj postaneš oče? Še kakšno tako cvetko pa bomo šli. Zelo konkretno te stvari gledati. Daj postaneš oče. Poglejte, oče ne more postati nekdo, tudi če je biološki oče, ne, dokler se ne vključi v vzgoja. Se ne more dati. A lahko? Ne more. Kako ne more? Ja, lahko mami zdaj povem, to nared, ono nared, treče nared, previ ga, igraj se z njim, ujčkaj ga. Dokler se oče zavestno ne vključi v vzgojo, ne more biti oče. Ker otroka nikoli ne bo razumel. Otroki se vrže na tla, jaz gledam tele očete, ne, zdaj sem propovedoval našim študentom, smo jim propovedovali, ne. Se izgledam ga očeta, ne, kako je v Nazarjevi ulici, ko znate, da ste v Nazarjevi v Ljubljani, ne, ok, se vse enaktira. Torej, ena dolga ulica, res sem bil na začetku tiste ulice in sem uslišal in predirljiv klic enega otroka, na drugi strani, ki je klical mamo prav iz zadnji izdihljaj, veste, tisto prav kričanje že tega otroka, mami, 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 ne. In mi smo šli dol po ulici in gledali, kaj se dogaja, ne. In je oče nesel tega otroka. In ko so prišla do konca ulice, se je otrok umiril. Smo ga vsi občudovali. Da bi to oče vrlo otrok ob tla, je rekel, ej, zrihtaj se, prid, nje, kaj, da je tudi šla. A oče razume, da je to otrokov problem. In da je on edini, ki lahko otroka umiril. To mora oče pač razumeti, otrok rad mamo. Ja, in oče se tam na začetku nauči, kaj? Ja, da najboljše zdravilo za otroka je mama, a ne? To se nauči, ne? Ok, potem po dveh letih, tam pri dveh, je otrok začne pa k očetu hoditi, ne? Punčke pa že malo začne k očetu hoditi, ne? Pa mamo zavrača, ne? Zdaj ben nikoga ne zavrača, a otrok rabi opa, to je v njegovi naravi. Če bi jaz ustvaril, bi bilo prav fajn, ne, in lahko referendum, jutro skličamo, da bomo imeli zdaj ne vem kaj že drugače, otrok bo rekel, vi se kar hecajte, skoncujte referendum, jaz hočem oba. Jaz hočem oba, to je v naravi. To je v naravi.
In ta oče, jaz sem ga občudoval, ker je on potem pomiril tega otroka, mu je otrok bil neskončno hvaležen. Zakaj? Ker je ob očeta začel čutiti varnost. In očetje, vi se priučite staršost. Mama je v naravi, ker ima 9 mesecev prednosti, ker se otrok rodi, se bo prišli tja k malo. Ne? In otrok je stavo, ne? In on je z njo navezan in na osnovi tiste navezanosti, ki otrok ima do mame, jo potem razvije tudi oče, ne? Ampak je drugačna. Ne? Pravijo, da je v kvaliteti drugačno. In je res. Očetu greš po druge stvari, mami greš po druge stvari, ne? Ja, mami poveš najprej, da si padel na izpitu, ne? Pa rečeš potru, ne poveda, se veš, ko vzmovo, ne? Ali je pa obratno, sam mami ne govor tega, ker bo histerična, ne? To, kar ve, kjer mu lahko poveš. Rad bi pa obema, vsak mu svoj. Bog je otrok star 3 leta, kaj? Vem očetem se tam udari, konc sveka nabija in teče k mami in reče, udaro me, ubiti me hoče, ne? Bo mami popiha, ne? In kam gre otrok? Ne zdaj, ker ne teče k svojemu kriminalcu, ne? Dobro, da vam ne bomo tle tega razlagali, ne vem kaj, pa samo eno majhno stvarco vam bi rad rekel. Tam pri 18 mesecih, malo pred starosti 2 letih, se bo otrokov v možganjih naredijo ene zelo silovite spremembe, ne? In sicer se mu 2 mehanizma, neurobiologija, ne, neurologija, če kakšen zdravnik tle bo hitro vedel povedati nam, ne, se bo v človeških možganjih ustvarjen prostor za kričanje po očetu. Veste, kaj je ta prostor? Ta prostor se imenuje zelo enostavno. Ne? Namreč mi imamo v naših možganih, v našem telesu en mehanizem, ki mu rečemo priprav, mehanizem simpatik mu pravi, ne? Kako se pripraviš na boj. Ne? Ko prideš na razgovor za novo službo, si poln energije. Ne? Takrat gre vsa kri, vsa večina krvi gre ven iz notranjih organov v zunanje. Ne? In zato tudi imaš nabito glavo, ne, za sem in v rokah je in pripravljen si na boj, ne. Ja, to je, te pripravi na boj. In potem, ko je intervju je konec, ne, in še zlasti, če imaš občutek, da si bil uspešen, ne, se začne drug sistem oklapljati, drug aparat, ki mu rečem parasimpatik, da gre kri nazaj v notranje organe, ne, postanemo bolj sproščeni, celo mlahem, rečem, da je vsega konc, vse v redu, ne. Če ni vse v redu, se veste, si utrujen do kraja, greš v posel in ne moreš spati, ker si še zmeraj v tih presljajih pred onim intervjujem, ne. Ja, zdaj to je ena taka naravna pot, ne. Zdaj, ko se razjeziš, ne, kako se pol umiriš? Ja, tako da si začneš pripovedovati, da brez veze se jeziti na to stvar, da itak je to jasno, to je samo moja jeza, samo tak dan je imel, ne vem, slab dan je imela. Vse gospodje, veste, kako se nekaš jeziti na ženo, ne, ženo na moža, ne. Ženske se morate jeziti, se veste, če se ženska neha jeziti, pa je mrtva, se razumete to, ne, ona mora pa se jeziti, ne. In to je prav, da se jezite, ne, ker s tem dobite notranjo energijo, ne, in potem se odločite, ne. Poratate celo nezmočljive, a ne da ne bomo prišli pa tudi ban, ne. Ja, in to 2 mehanizma, ki se poznaje, urejata kar sama. Kdo pa ti jih pomaga vklopiti? Ja, ti, dragi oče, ti boš večno specialist za jezo, v redu, gospodje? Tudi ta ženska vas je za to vzela. Je rekla, sem se lahko pri njem umirila, je to rekla gospa, ko je hodila z vami. Danes ne vem, če še to govori, ampak takrat je to ona začutila, ne? In vi ste bili hrabri junaki, itak vam je bilo vse eno, samo da je bila lepa, ne? To vam o drugič govorim. Dobro, v glavnem je tam bil ta gospod, ki vas je umiril. Vi ste prišla sem na petat, jaz rekla, to mi gre narobe, doma sem se skregala, avto mi ne deluje, na izpito sem pa, da ne vem, za stran sem brž. In on je rekel, ej, ti si najlepša, krasna si za me, vse bo to. Vse ste tudi vedeli, da laže, ama se. To pa je, ne to slišati. Ti si najlepša, ej, je bilo to lepo. In vas je umiril, ne? Znajo to moški. In veste, da od očeta otroc radijo isto. In nikoli drugače.
Zakaj vam je zdaj to pripovedujem? Zato, da vam bi dal še eno domačo nalogo? Ne, to ni še eno domačo nalogo, ampak ko oče otroka sprejme, se umiri, tudi sam postane srečen človek. Ker ni hujše nesreče, ali pa ena najhujših na tem svetu je moški, ki postane oče, in očetovstva ne prizna, ali se ne zanima za otroka, ali otrok ob njem ne doživi, da se lahko umiri ob njem, da je ta oče ponosen na njega. To je najbolj grozna stvar, kar je lahko doživite vi na tem svetu, dragi gospodi. Se skozi ne volim, ker ti vse gre na živce, ker ti otrok, da bi povoreš, sramotil me je, razočaral me je, razjezil me je, ponižal me je, se otrok nima teh možnosti, je lahko otrok očeta sramoti. In tako vod je ne, me plevate, ne more, lahko pa povzroči velik sramote. In mi greste tja, reče, dragi, bova poskusila še enkrat, ne? To je oče. Rabimo kaj drugega? Po vrsti, kakor so hiše v trsti. Spoštovanje, kdo te nauči? Oče, ki se vede spoštljivo. Ti pride za tebe in je spoštljiv človek, ki je džentlmen, ki je urejen. Ne govori, ti si kriv, če bi ti to drugače, če bi ti to, če bi ti ono, če bi ti poslušal. To je moški, ki je užaljen, v redu. Užaljeni moški so fajn, bili to je svojski biznis, ki ga moški občasno gojimo, ne? Užaljen je, ne? Ampak oče ne more biti užaljen, ker je oče, zakaj vam ne? Ja, ker je oče. Oče vedno gre iskat otrok, ker je kot Bog, smo rekli, ne? Ta Bog je vedno hodil za ljudmi, če ne bi bil Bog, bilo brez veze ga klicat oče. Adam in Eva sta tam imela neke čudne stvari, ne, v raju, ne, in on rekel, zdaj pa konc, ne, rekel, bomo pa šli nazaj, ne. In je pa šel še eno. Pa da dame, no boste čist brez delati, a veste, da je prva bila Eva, ni bil Adam. Najprej Bog ustvaril Evo, veste, dame bi to. Ne veste mi tega. Najprej je ustvaril Evo in potem je rekla Eva, da bi pa ona rada nekoga, da bi se lahko pogovarjala z njim. Moje ženske so vedno rabile nekoga, da se lahko pogovarjala. In Bog je rekel, ni problema, ti naredimo moškega. Nadilamo, naredil moškega, ampak je rekel, ampak po dvema pogojama. Prvo, da mu nikoli ne poveš, da si prva, ne? In drugič, da bo to vedno skrivnost med nama dvema ženskama. On je ženska, veste to? To ne piše v svetem pismu. Ko povede, kaj delati, vam jaz pa povedujem, kar umesne. Dobra, oče, jaz te hočem spoštovati. In jaz hočem, da ti mene ne zmerjaš, da me ne udariš, ker če me udariš, si me udaril ne za vzgojo, nikoli še niste nobenega človeka udarili za vzgojo. Udariš ga zato, ker ne kontroliraš svoje lastne jeze. Pomeni si nespoštljiv do sebe, potem do otroka si pa itak. Zelo in nesramno. Spoštovati. Ja, četrta Božja zapoved. A kdo te jo nauči? Samo oče. Tudi mama, seveda. Ampak oče je tle tisto. Dragi gospodje, tile ljudje danes vas kričijo po vašem spoštovanju kot zmešali. Droge, alkohol, prezgodne spolnost, ves razvrat, vse to, kar počne ta mladina. Kaj to je? Eno samo kričanje, kje si oče? In jaz danes nisem prišel vam govoriti, da ste vi krivi, ker niste. A slišite? Ste pa edini, ki lahko vedno stopiš tja in spremeniš sceno, kadar hočeš. Samo strajati moraš. Kadar hočeš, meni drug ne more tega dati. Ga ni na tem svetu, a vred? Ga ni. Samo ti si. Tam je gospa kihnula, res je. Zdaj bo še en telefon zazvonil, bo še bolj res. Smo tle? Oče, če ti nis ponosen na me, ja pogledaj, kaj moj otroc dela, in kako če jaz biti ponosen na njih? Ej, dragi, ti lahko vedno greš tja in urediš stvari, da boš lahko ponosen na njih.
Tam le v oni deželi čez mejo, včasih je bila malo težja ta meja, ne, smo mi morali švercati čez, se veste, ne. Smo imeli svoj čas marksizom, ne, tisti, ki se še spomnite teh časov, ne. In celo marksisti, ne, ki so bili sicer zelo drugače usmerjeni, ne, so vedeli, ne, da je eno izmed najhujših, so takrat rekli, odtujitev, ne, da si odtojen od svojega produkta, svojega lastnega dela, ne? Gospodje, če si ti od produkta svojega lastnega dela odtojen, to je tvoj otrok, ne? Je to največja nesreča za moškega, so rekli marksisti. So celo vedeli, ne? To jim moramo dati pravo, vedno, drugo. Oče, če si ti odtojen od svojega otroka, to je izključno tvoj problem, in otrokova bolečina, ali? Otrok je vedno prizadet, ki ne more reči, ej, dragi oče. Prizadet. Ponos. Gospodje, naslednja stvar, ki jo vi imate tle, ki je tako močna, ki sploh je ne odpustljiva, nikoli ne bomo vam odpustili tega, odpustimo se, da se moramo, se ne more živeti drugače. So te stavke, vse smo itak vedeli, da s tebe ne bo nič. No, nikoli kompliment. Tebi se ne da zaupati. To so neki stavki, ki ostanejo, ej, vi lahko 10-krat doktorirate in tle sedite in danes vam jaz pripovedujem, da ste čudovit oče in v vas je pa nekaj nekoret. To moč imate, gospod. Junk food, rečejo temle hitri hrani, ne, fast food, junk food, ne, reče Amerikanci, te hrani, ki se je krompir, po vse to, ko se naješ in sam rediš, ne. In oni tam pravi, junk food je res nevaren, koliko slabše so junk thoughts, junk misli in besede, grde misli in besede, ker ti tako globoko gre do vate in tebi ostane, in ti s tem življenje hudi s tem okrog. Tebe nam je ponest, tebe se nam je zaupati, pogledaj, se boš naredil narobe, se boš prelomil. Če hočemo, da bomo kje propadli, bomo zaposlili tebe, sigurno propad bo. In a veste, da mi to pol res delam, ker je to edini način, kako si zvezan s tabo, ljubi dragi oče. Koliko je to hodo prekiniti? Tis, kar ti verjameš, dragi oče, to jaz delam. Če ti misliš, da ne vzmano nič, jaz sem dokazal, da imaš prav. In ne vzmano nič. In sem garal, da on smo sedel na njih predavanjih, tudi sem počutil skrajno bilo. Spod, jaz nisem prišel sem vam krivde vzgajati, vi ste krasni očetje, da ga sigurno ne bi bili tle. Zupal grem ga, pa je možete poslušati v soboto zvečer v Bosni. Kaj pa on je, ove? Ma, če si tle, po mi je skrasno. Da hočeš nekaj narediti iz sebe, v redu? Jaz vam govorim samo to, kaj oče je. Kaj mi hočemo od vas, očetje? Da boste vi srečni, ne? Ker če ste vi zadovoljni, potem je meni lažje. Potem smo mi popolnoma drugje, no na drugi stop. Dobro, sam še eno stvar vam bi rad rekel, ne, predno gremo mi naprej, ne? Da tako malo zaokrožimo. Četova glavna naloga je, zna otroka umiriti. Otrok te hoče spoštovati. Otrok ti je povedal marsikaj. In tisto otrok, ki ti gre najbolj na živce, dragi oče, je najbolj tvoj, ker da te bo sigurno naučil, kako biti oče. Je zahtevanje nemogoče, jaz ne morem, tarara, ni res. Prihajam tam iz te Savinjske doline, sem vam že veliko rekel, in tam smo ogromno krat imeli take čudne štorije, kako oče ni mogel umreti, ne, ker se mu sin ni prišel opravičiti. To so bile štorije. Čiste laži. Oče ti človek, ki ti zamir. Oče človek, ki gre iskat otrok, vedno, če je oče. Zato, ker je oče, ker je to njegova sreča.
In ker on vedno lahko gre otroka iskat. Ko vi zaprete, dragi gospodje, vrata pred vašim otroci, oni nimajo šans, oni ne more priti do vas, da je konc, je konec sveta. Jaz se s te tabo ne ukvarjam več, ti si za mene zgodovina. Zate ne obstoješ več, če slišite očete. Otroke, ki pride na terapijo in reče, pripel, fotra sem, ja ne morem, ga nimam več, kako ga nimaš, seveda se hod po Ljubljani, se me je odpovedal. Vse kakšna bolečina je v tem otroku. Ne popis. Da človek, ki bi moral biti tam, ki je brezpogojno, oče, ti si brezpogojno. To ne pomeni, lahko delam jaz kar čim. Pomeni pa, da si ti vedno moj oče, ne glede na to. In boš vedno del mene. Jaz te ne morem ignorirati. Jaz te lahko sovražim, te lahko preziram, te lahko zaničujem, te lahko imam za najslabšega moškega na tem svetu, te lahko ljubim, občudujem. Sem ponosen na tebe, sem neverjetno vzhičen, sam da vem, da si. Vse lahko delam, ignorirati te ne morem. In zadnja stvar, gospe, ne, tele vaše očetje so prvi in najmočnejši moški v vašem srcu, nikoli več nam benka, ki je tako močan. Vse tele moški vas ljubijo, imajo radi, vas spoštujo, občudujo, vse se li. Tam je pa ta moški lik, to je tvoje. In ti organizira vsa počutja, organizira vse tvoje misli, želje. Vse te on organizira. Zdaj pa še res zadnja, tudi izbira zakonskega partnerja, ej oče, ti si tle kar zraven, ne? In ko pripelje karkoli že domov, ne? Dajte mi ti smalj gleda, pa ne kritizirati. Ker da kmalj pripeljali kaj božga. Če te bo rekli, a tole tvoja izbira, bodo pri tisti ostali, a veste to? Vse smo to si delali, a niste? Zanarašč! Bom dokazala tebi, draga mati, da jaz pa lahko. Mati rekla, da to ne bo šlo. In don si jo sobražiš, da ti je to rekla. Sobražiš, ker je imela prova, ne? Ne, ni to zame sosede, ki bi nujno morali biti tle, pa jih ni. Se zmeraj tistih, ki bi morali biti ni tle. To je tako. Smo še kaj skupaj mi, dragi gospe in gospodje. Užaljen ga očeta ni, je pa prizadet otrok. Je pa prizadet otrok. Otroci hoče se ob tebi preizkusiti, kaj je ta svet. In oče, to, kar ti prenašaš, takšnega moškega se bo tvoja hčerka dobila. Jo malo manj prenesel od tebe. Zdaj, če že ti nič ne preneseš, kaj se pol dobi? Jo, dobi se nekoga, ki skrbi za njega. To ni to fajn. Otroka si dobi, pa do moškega, ki se obnaša malo otroče. O, skoč skrbi za njega. Dobro, bomo mi, Miha, prid malo nam pomagati, ne da ne bomo te neči sami, se to ne še. Ne, malo mi, imate vi kakšnega soseda, gospa. Ima kakšne probleme tam pri vaših sosedih. Zdaj je neozgojenega sina in jim dela kažina, ne? Prosim, kakšenkrat tudi pravi, ne? Ja. Oje, tale sine, jaz še lahko kakšno streganje naredila, ampak ne bova pol ponavljala tega, ne? Tale sine je prišel domov, danes imajo tega otroci na vado, no prihaja domov pač rahlo pod kotom 45 stopinj, ne? Ja, malo kadijo travo, malo pijajo, malo, a bi vi prišel gor, gospod? Zaradi gretje se vam pogovarjajo, jaz mislim, da ima probleme s sosedom, mi bi tako je rešil, ne? Dajte, hvala človeku, ki za gretje skrbijo. Zdajte, vprašaj, da imate probleme s sosedom, bi rešili takoj, da vas imate zimu priliko, ne? Ja, dobro, gretje, ali vas zebe? Ne. Njega ne, vas zebe tam dom. Še ne, okej, bomo videli, ne. Dobro, tale sine prihaja tak domov, zdaj, če sem jaz sem tak poprečen, da tržačan, ne, no, korici niste taki. Ljudje ne bojo srekel, poslušaj mi ga. To svinerijo jaz ne bom več prenašal. A te nisem? Kaj, kaj delam?
Kaj delam? Nič ne delam. Hodiš domov pijan kot krava. In pobruhal si vse in jaz moram to boha. A si že kdaj videl pijano kravo? Ja, tebe. A ja? Ja. Če sem jaz, zgin spa. Če sem jaz krava, si ti en bik. Ja, zgin spa. Ja, sej grem. Zdaj te bom pa šel dat moro, da boš jaz si zapomnil, ne? Kreten. Smo se vse zmenila, a ne? Jaz pač pričakujem, da po tej malo trši vzgoji bo fant njegov pit. A bo? Zakaj pa ne? Ali kaj? Ali me ni užal? A nisem jaz upravičen, obesen in jezen na njega? Ja, rečte ja, no! Zunada, ne? Ne bom nam dal miru. Kje je oče? Torej, to vnašanje je nesprejemljivo, ipak. A vas lahko kdo nauči, kako se s sinom pogovarjaš? Odgovor je ne! Noben pojma nima, gospodje. Vi veste. Vsak ve za svojega. A vi veste za sosede? Oh, mi za sosede vemo točno, kaj bi morali narediti. Ampak mi oni stopni umni, da nas ne odgovarjajo. Za svojega... ne veste, ne? Stopi. Vi ste dost boljši možje in starši, kot so bili vaši predhodniki. Zdaj še ne bili tle. Svet gre naprej, ne? Noče svetinja. Je ikon, je nezamenljiva. Če ga ni, tam ostane prazen prostor, ne more ga zapolniti, nihče. Se lahko trikrat poročite, dojite najboljše moške, prosim bodo rekli, fajn mati, sam da si zadovoljna. Naš fotor je pa res. Ja, pa te nikoli ni imel rad. Če v bolnico je prišel in je rekel, tole se rodila, že tam te ni sprejel. Prav bo rekel, prav, ne moj oče. In besem nad njega, da so vražni, da ne prenašam, da noče videti, a pa samo taj. Le smo ti dobili Božje oči. Psihijater, razumem. Zgaja, še mene ima rad. Rekli, prav, mami, če si zadovoljna. Mi imamo samo enega, je ne za meni. Zakaj to ne je dobro? Prvo, kar je grozno, ne, da se sam tlej spovem, predno njega vprašam, da sem jaz najlepši da. Sramotil in poniževal. Zdaj sem propadl tle 100%. Rekli pa, kdo se ne bi razjezil, pa kdo ne bi popenil, ko pride otrok domov pijan, pa kdo ne bi iznoril, vsak bi, ne? Samo da veš, tle eno stvar zelo jasno glasno. Čigav problem je to, da je on pijan, je moj ali njegov? Reči mi, da je njegov, neče ne navdal. Ja najbolj, da je njegov, on se ne zna obvladati, on ne zna končati predno, bi začutil, da je malo preveč alkohola v njegovi krvi. On ne zna reči ne. Jaz pa še manj, jaz pa zdaj tle upijem in krulim po njem in norim in ne vem kaj še počnem in ga sramotim. Kako si se ti, Miha, tle počutil, kot moj sin za 3 minute, ne? Ja, je to moj problem. Je moja bolečina in tako naprej, ampak v tem primeru, v tem, kar sem imela v tem dialogu, pa tega tudi slučajno ne doživljam. Sem jezen in besen na očeta, ker se na tak način mi do tele pogovarjava, oziroma če temu sploh lahko rečeva pogovor. In razmišljam samo o tem, kako bi to jezo bolečino, ki jo doživljam, ja, nekako tišal vse in verjetno bi šel ven, bi se šel napit. Zato je... Jer da dalje na plavs vašmu sinu. Kako lahko to uredim? Gospodje, se ni nobene psihologije, ki vam bi to naučila. Vi ste edini psiholog. Milijonkrat vam je to povedal, jaz da je tam je gospa mene predstavila kot nekega, ne vem, Bože, jaz da vse delam. Jaz ne znam nič, jaz se učim samo eno stvar. Kaj dela oče? Kaj dela mam? Terapija ni nič drugega, kot postati oče, ki ga on ni imel. To je to.
pomeni, da moram jaz v sebi toliko umiriti, da bom razumel bolečino tega otroka. Vse to ni moj problem, če on pije. A je? A to moja sramota, če on pije? Ja, lahko vrata takoj. Ne, ni. To je njegovo. In on mora to urediti. Kako fajn je, če imate vi v službi, ste direktor in nekdo zaspi in ga ni par dni, mu rečete, prosti, si se pač odločil z mano, gdje? Tak niš. Pa ga pa zmerješ vsak dan. On bo zamuje eno leto. Če dalje več, ker ne so tako ustvarjeni, da imajo notranji uro, ki ni skladno z našo. Kaj je kadar kot. Njihovo notranje uro drugače govori in mi rečemo, da se lahko zelo fajn. Tisto njegovo notranje ura je najbrž fenomenalna aparatura. Znaš, da se ne strinja, torej ne more z nami delati. A ni to lepo, da te nekdo tako lepo odslovi in služi? Ja, vas malo dražim, ne. Vse so meri noče, jaz se tam morim lažde in sem nor in sem grozen in mi je ne vem, kaj vse v mojem životcu se zgadilo, ne. Moški imamo v jetrih pol težave s tem, ne, vi imate pa je bolj v žolču, ne, ne vem, kje imate ženske, ne. Znači se jaz le, jaz se moram umiriti. Ovek, on tak prihaja domov, ne se pogovarjati s pijanim človekom, itak brez smisla, norin. In prej, kar sem jaz delal z njim, sem samo svoje jezo in pesem vse to na njega spravljal. A se lahko umiriš, ti si Bog, pa kot. On je nebesih, pa ti in konec, oba sta očeta, veste, se oba oče imenujem. Spodje, veste, da vas imenujem očete, tako kot Boga. Zakaj pa? Zato, kaj hoče, da tle sedi zdaj nek urejen moški. Tudi poročen ne moreš biti in imeti prav, a ne? Pa slah poročen in imaš prav. Ne gre, ne? Torej, imamo še eno zgodbo v Svetem pismu, ne, da je gospod mene tako grdo gledal, mi smo vodo na svoj čas angliščino, skrat študirali, ne. Ja, tam je, da je baje pa Adam bil najprej, ne, baje to bolj korektno, ne. In potem je rekel Adam Bogu, da je zelo lepo v tej naravi živeti, ptica, jezera, morje, vse. Ptički so mu tako lepo žvrgolili, zdaj zne meglice, ki so se dvigale z vode. Sanje, romantične, svetlo, nekaj pa jaz bi rad nekome, da bi se lahko z njih pogovarjal. In Bog mu je res ustvaril Evo. A veste, da bi bil to zadnji moški, ki se želel pogovor z ženko. Prvi in zadnji, jel? To je res grozno. Gospod pravi, da sem vedno bil tak. Ni rekel, da se mi je še poslabšal. Ok, zdaj se bo jaz umirim tle, ne, in se osedem in reče, ok, jaz sem besen in jezen na to molarijo, ki mi zganje tle, to s... Da, ne rečem, kakš nekaj ne besede, ne, ker imam zelo rad savinski žalode, zato ne bom rekel svinjarija, ne, bo to zganjejo, ne. In se bo umirim, rekel, poglej, Miha, ono temo je, on drugi fotom delal, zdaj pa mi pa delala to, ne, ker drugače se morajo do njemu te upravičiti, pa tako se vidi, ne, to bomo še nadeli. Poglej, Miha, včera je bilo hudo. Noč posebenega. Vem. To je bilo hudo, ti si prišel domov in se se močeš zdaj omenjati, kako je s tem tvojimi kolegi. Bilo, ko so te tam na vrata naslonili, ne so vtrlo in se padl na me, mene je bilo res grozno. Rekl, da se vreda, te peljem v Gencu, pošli vse z drugo, tako da... Da že malo pretiravaš, vse je bilo tako hudo. Tako da bova midva zelene tri tedne doma. Kaj? Ne. Mislim, to, da se ti pokaže, da si lahko brez alkohola. Vse sem lahko brez. Pač, slabo mi je bilo. Šli smo tam nekaj pojest, pa je da zanač hrana, očitno. Ja se tako malo ta bom, je še dan so naši pajte, kako je malo izdaj. Kjero bruhanje pa diši, vse neče. Nekaj pogledaj, jaz počem sem ti jaz pol debatirati. Pa se jaz tudi ne, se si ti začel zdaj nekaj to debatirati. Se ti virat nekaj meni povedal, pa jaz nočem tebe prav nad slišati. Am, pust me primer, jaz grem danes ven, sem že vse zmenjen, tako da ti to. Super. Ne, ne bova. Tri tedne. Kaj? Tri tedne?
Pa to je cela večnost. Ni šans, ti šmen uničil moje družabno življenje. Okay, jaz se še ga že sam. Ne, jaz sem čisto redil. Miha, jaz bi zelo rad, da ti greš ven, da se imaš dobro s prijatelji. Pa se jaz sem vam pa. Ampak tvoja ideja je, da to ni fajn. To si se ti zdaj izmislil, jaz živim kaj. Bi rad živel malo z mano. O, ni šans. To je ta zadnja stvar, ki bi jaz tebe prosil. Vse drugega prej. Ker sem te pa prosil, če mi daš pa malo več žepnine, a ne? Ti si pa kar malo preslišal. Tele prošnje, ki jih pa sploh ne izrečem, pa ti zelo dobro slišiš, ampak jaz ne vem. Je pa vse eno prošnje. Nobena prošnja ni bila. Tako da bova mi dva malo kolesarla, zdaj reče se pomladi. Ne bova, nič kore. Ni šans. Ne bova. Kolesarila, prav nič. Sploh pa ne s tabo, jaz se s tabo nam vozil s kolesom. Halo, kaj ni bojo posošolci rekli? Da je kakšnega fotra imam, še s kolesom posod z njim leze. Še mama, še ta udarc, pa to bom jel dovolj življenje zaznamovan s tem. Moš lah malo spredo zade, kaj da. Samo bo, pa kaj film bomo zvečer vse pogledali. Pa tistih filmov, kaj vidva z mami gledati. Jaz tam gledal, tisti je brez veze, tam njem benega streljanja, nobene akcije, nič, neka drama. Ma, dramo imamo mi doma, to je neka drama skroz. Ja, ampak ne je z mano. Ampak... V glavnem boš ti izbral film, pa bo skup. Ok. Tri tedne. Rambo 4. Tri tedne, potem bomo pa videli, če boš ti... Ne, tri tedne. En teden. No, pa štir. En? To pa tudi štir. En, če ne, ne bom, bo grem že danes ven. Bom kar šel, kar pobegnil. Vem, Miha, da lahko pobegnil. No, pa se pa zmenimo za en teden. Kaj? Pa kakšne štir tedne? Pa se ti nimaš toliko dopustav, da už mene doma. Ti imaš... To bo, ne, sam mene na pet, da to bi bilo popače malo šluta bi tebe. No, da slišmo. Pet tednov. Lepo, šest tednov. Super. A imaš toliko dopustav? Da, te bojo službe vrgal zaradi tega. Pa boš tu z doma. Po petih večer. Pa jaz grem danes ven, le, pa ti se z mano tle ne zafrkavaj. Kar doma. Kam doma? Ne morem biti jaz doma. Pa ne, ne bom, no, jaz bi šel ven, ker sem že vse zmenil, ti boš menil. Ne, pa je garažo pospravil, da se mi pa pridružil. Pa nam tvoje garaže pospravilo. To ti je že mami stokrat rekla, da pospravil ti svoj skret, kakor ona tisti imenuje. Tako da kar sam dej, ker jaz nisem tisti čist nič razmetal. Še kadar pridem, kaj tja iskam, nič ne najdem. Pa če kaj vzamem, me zmeram nadejaš, da kje je zdaj tista stvar, da ti ne najdeš več. Bom te pa šel poiskati. Hvala, Miha. Ma ne, kar sam pospravil. Hvala, Miha. Dobro, ti bomo zdaj rekli, a tole bomo zdaj koristno. Najbrž, da je toliko inteligente, da bomo svoj sigurno probavo. Samo ga prišel spet pijan domov, mislijo ona novo in enih treh tednih me zavoredil spet. Oče, se on to ne dela zato, ker je žle. On hoče mene vzgojiti kot dobrega očeta. In je ga vsi, poj. Ja. Ali kaj je doma? Ne vem če, verjetno bom šel ven. Verjetno bom šel, ampak vse, bom pa imel verjetno nekoliko slabe vesti ob tem, zato ker če bi se midva tukaj skregala, če bi tista prva situacija bila, tist meni po en stran ne bi bilo problema, je ven početi karkoli zvone. Zdaj, v tem primeru vse mi tole ne paše biti doma, da bi kar tako zdaj tle jaz vse tole upošteval. Verjetno bi šel ven, ampak vse z malo več slabe vesti, kot v tisti prvi situaciji. Ne? Tako da mi je bilo pa vsem drugače, ker je bilo pa tukaj na nek način bolj varno to z očetom debatirata. Ne? Čeprav sej, sem imel kakšne izpade, kakšne izjave, ki je bilo na koncu mene potem srama, ne? Tem, kakšen sem, ampak spet, če bi oče tukaj ponoril, bi si jaz verjetno... Je volja na njegov ogenj in ovo je delo hrči. Kadar otrok zamudite, prosi, a me lahko urediš, ker sicer v službi jaz ne bom mogel zdržati to nikjer, ker me bodo posod vendarji. E, tle je edini prostor, kjer lahko narediš napako in bedno pripadaš. Nikjer druge napak ne tolerirajo danes, ali? Tle jo! Te celo razume, so celo sočutni do tebe, če imaš očeta in mamo, ali?
kaj me vi danes pogledate? Ti ljudje vedno pogledajo, ne, vedno pogleda. Peto Sedla je prozaca, termiraj na plavs, ti damo hvala. Kot rekli, to ne deluje, pa priti k nam domov, pa boš ti videl, kaj bo pa. Jaz vam bom milijonkrat povedal nazaj. Oče, ko se ti umiriš, ti si Bog. Zakaj pa je vaša žena nocoj tle? Zato, ko ste vi pripeljali, vse je rekla, da je nebo, ne? Vi ste rekli, greva. In ona je rekla, ne, ne bom šla s tamo. Da dve uri čakali, ste rekli, draga, nocoj bova šla. Kaj pa on ve? Nič ne ve, ampak mi dva greva tja. Ste povedali drugič. Šestih ste spet rekli, ljuba žena, zdaj se ured, kaj povedla nocoj greva. In zdaj sedi tle, se ni nič kaj preveč nadušano nad mano, ampak je pa tle. Zakaj pa? Ker ste vi ustrajala, ne gospodje? Ti ženske ne premakneš nikamor, ne? A malo na robe jaz torej govorim, a ne? A obratno držim, a treba. To je pa edini kraj, kjer je obratno. Zdaj povsod moški in ženski vlače na ta predav. Gospodje, čestita vam za treba vam dame čestitati, če vemo, ne, ampak bi bilo pa tako fajn, če bi vaš mož daj kam pelil na kakšno predavanje tako, ne. Se bo še zgodilo, ne. Dobro, imamo še kčerko tle, ne pricem, no tale kčerka je pa tle, gospodnost lahko naredimo, gospodje. 16, ko so vaši otroci, 16, 17, 8. Dragi gospod, ti si edini mož v njenem življenju. Najgloblje si zapisano njeno srce. Drugega ne bom nikoli več. Sam vprašanje, kakšen si. Seveda bodo vaši možje bolj ljubili, bolj hrepenili, bolj vas bodo občudovali, bolj vas bodo s komplimenti obdajali, več vam bodo slave peli, ja, več bodo nežni z vami, več bodo razumevajoči, bolj bodo sočutni, bolj bodo čutili. A ta potar je najgloblje. Vi lahko vašmu možu odpustite marsikaj. To, kar je pa on zdaj z vami delo, je pa najglobje. Tako je narejen. Tako je narejen. Kupite nov avto, ga peljete domov in on gleda tam. A to si kupila? To kakšen avto? Kaj to boli? Pa ne moreš reči, je kreten, ne umem se sploh ne spoznaš na avtomobil. Ne moreš, ker je oče. Može da je vidno rečeš, kako, to je športa, ne? Večerni hobi, orožne vaje, gledajte vaje, kače! Če te boli? Ej, konar si, dragi. A vi čutite, da to je kakšni konar? Tako malo. Dalej dama hoče iti kar tako na žur, ne, in jaz ne gledam in da, zakaj vam to govorim o spolnosti. Gospodje, ne, vse svem, da je to nemogoča tema, ne. In zdaj nek frančiškan vam pri o spolnosti govorci, to je res grozno, ampak jaz vam mora nekaj povedati, ne. A se vi o spolnosti kdaj pogovarjate med sabo? A vi sploh veste, kako želi biti vaša žena objeta, ste kdaj vprašali? Više ledvic, niže ledvic, kratno mesto. Se sama ne ve, ne? Ja, pa pričakujem tebe, da se boš ti naučil, a ne? Ja, zdaj bomo pa mi tle, madam, stara 16 let in tle prišla, ne, in hodi v krok, v neki krepki mini, ki hoče iti na žur, ne, ker je pač recesija, malo denarja in se kupiš Porsche, manj tega blaga. Pa še pri oni šivilji manj zapraviš, pa je šivilje delajo mini, maxi, vse isto, ne so ceneči mini. Anja, dobro večer, ti nekaj odhajaš, ne? Ja, ja. Vidim, očitno so res pa prav gotovo, ne? Ja. Ja, meni mami rekla, da ti že itak vse veš, tako da... Ja, nekaj je omenila, ja, da greš ti na
Ona je na njem, so se tam prišli. Cel teden že čaka, meni res to bo. Cel teden že čaka. Lepo. Malo samo en problem, midva tukaj ne da tako, da ne boš šit van tam. Midva malo problem. Z mano. Ja. Ti in ja. Jaz nimam problem. Ne, ja. No, pa ali govorim drugač, pa ga imaš ti. Jaz grem tako ven. Ne. Ja, ja. Lej, sorry, oči. Nisem 16, star, ampak 16, a prav? In ti nisi moški, kaj itak imaš pojma, kaj je to sploh moda. To je vse, slej. Poznaš neka moda, ne vem, kje v biologiji, mogoče, ampak moda kot obleka, kot te stvari, to pa kako nekaj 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 nekaj. Jaz vem samo eno, kar me je tvoja mama. In ti me tega zdaj ne moreš narediti, res, cel teden čakam na ta, ne, lej, ti mene ne bi poslušal, cel teden čakam na ta žur. In zdaj boš ti meni, hej, ti to zmeri narediš, zmeri narediš, smeri moš ti pokvar te scene, res, ne, takrat pa, kaj gremo k babici, a ne, na nedeljsko kosilo, takrat moramo biti pa vsi happy. Lej, ja valjda da sam, če si mi zdaj se su večer. Jaz grem žurat, grem ven, grem fajn, ti me rečeš, ej. To se tudi jaz želim, samo ne taka. Pogledaj, tle pred malo vlečeš to krilo. Ja, kaj sem pa šla po štengah dol in nas nje skriva, da bom mi tle štenge. Vsi se ti bajte zagradil, kaj, no? Ja pač, ja kamor grem, da moram meni štengi, bo vse rad, tu je moda in kaj, ne grem, jaz ne vem, usmučal smo v kombinezonu tja ali kaj. Pusti je mimo, sorry oči. To je moda, tako pa četki možno sprejeti, sorry. Ali ti se ne počutim to? Ti bi mogel iti tudi na kakšno to stilsko, se veš, bi bilo, bi to malo pristalo. Ne, Tanja, ti se ne počutim to. Kako pa zdaj ti to veš vse, ti počutim da veš? Ti tle skoso lečeš, to krivo malo, da bi to oblikalo. Enkrat sem si potegnil na dol. In ti bo zdaj šla tjane na žuri in ti fantje, veš, tam ne bodo gledali, ti si se odvekli za to, da bi povdala. A zdaj boš, ti mi je še bojo kdo, in ti se rej, doj tam, ali kaj? Ja, ti greš s svojim fantom, so šosti, tjane, no. In te bodo tam gledali kot en... Kaj bo mene gledali? Ne, kot en bjeg bolj tam. Daj, nekaj, no joj, pa kaj se godi, da... Ti bo še nevno počutila. Ej. Po moški gledam. Kaj ima to veze pa z mojo obleko? Kaj, bom rekla, ne pa stran pogledala, kaj? Ne, kako boš ti, ko bodo te prav požirali s temi očmi. Sam, to ni fair, z mami so skupaj gledali to dobro, či skupaj. In ona je tudi rekla, da bi si jo kupila, ampak pač ni bilo cilj, da pravi. Da bi bilo všeč ljudem, rekla je, da bi te paso, da se ti dobro počutila, vse troje tale, obleka. Lej, nima nič druzga, sorry. Zdaj bom šla tako, mogoče pa drugič malo daljšo kupila. Ne, no tvoj bova doma. Zaradi tega, zdaj še doma ostala, kaj, ti si res en debil, mislim, vse moš pokvar. Daj pa iti mani malo tiš, daj se bo videl nazad nekaj pogovarjala. Daj ta peta vidba, kaj mi kaj šlo, ker ne se zdaj ima Merkator, da nekaj kapuste, da kaj kapuste. To je bilo fulov, če bi mi dokan šla. Pa bi jaz se žurko imela kar doma, veš, pa sploh bi se lahko kupate, kaj je okolj skakala. A tam še tako, mi dva bomo, no to je imela en lep večer, ko boš ti odšla, ko se boš te oblekla. Ko sama doma sem bila, veliko pogovarjala. Mislim, jaz to ne razumem. Da. Očitno imaš ti slab dan, da se imaš danc v pičku do toga, kako sem jaz to oblečena. Nikoli te neče zanima, nobena trgovina se te ne da spraviti, da bi ti meni malo žepnine dvignil to in tako je kar nekaj. Zdaj mi pa težiš. To se lahko mi bo pogovarjamo, ampak nocoj moraš ti čakajte, ali še? Ja, vem, ja, sem že zapravila nekako časa. In se tle budeš časno. Se bom podaljšala, pojme, na ta račun. Ne, ja. Ne bo. Jaz dom, dveh, ob treh. Ja, lej, eno uro živcev se mi zdaj požal. On pa jaz tja prišel, te poistaj. Ne, ni treba, vsak je stavljeno. Ok, no ti to se preobrežaš. Kaj ne dan gor? Neč nimam. Ne, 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 dobenih cun. Ne, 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 kaubojke. Kaubojke. Nekaj už, ne? Oh, si ti teda, ne. Hvala tam, da je bilo lep večer. Ja, hvala. To še si. Se jo, če ne bo strajal, kdo pa bo? Ovo je kako je to. Ja, sej mogoče na taka scena, kar bi rekla, ne, sej. Me prav zanima, kako bi se v resnici šla, ampak jaz sem na koncu videla v očeh tega očeta, da resno mislim, da če tle ne sprejmem tega, pa res
nimam šansa, ne. Meni tudi približno ni fajn, da se zdaj en oče tle vtika v moj stil oblačanja, nikjer ga ni, zdaj bo pa on meni tle pametval, pa še moški je pa še itak slabo, slabe cune ima tako ali tako, ampak mi bo pa to, mi pa tako ostaja to, sem mogoče se ne zavedam čisto dobro, ne, ampak tle mi en oče, mislim moški, kaj je moj oče, govori o tem, da niso tle cunje tiste, ki šteje, ampak moje telo, ne, in to mi pa zelo ostalo, da bom tam jaz en objekt nekomu, vse težko razumeti, ampak jaz mislim, da mi bo to ogromen pomenil, ko bo to tist moški, kot katerega si želim slišati, da sem vredna, da ni treba, da se tam ali prodajam ali razdajam, to vrednost mi je oče tle dal, ko se mi zdi, da me je strah, me je sram tega pogovora s tem očetom, ampak če ga pa imam, na ta način sem ga tak dobila, si bom pa to zavedno zapomnila. Ne glede na to. Je pa čudovit sogovornik. Ja, tvoja ura teče prehitro. Tam še 20 minut imamo, ne? Pravi gospod, da imamo še velik čas. Vi že daj v Ljubljanski cerkvi in poslušali prigovor in pol rekli, kar nadaljuj. Ne ve, kaj je z vami nocoj, nekdo vas je začaral. Zaredo, vse vi točno razumete, da vi slah ne povedal tri besede in bi šla skozi vrat. Rekl poslušaj le, kakšno hodiš v kolce, to me spominje na barsko deklico. Ona je rekla, stari, ti si norim, bi šla. Ampak večno bi nosila ta grd izraz, da njen oče rekel nekaj tako krutega, svoje lastne hčerke, gospodje. To je vse, kar imaš. A imaš še kaj? Ja, imaš ženo, redno. Ampak jaz se ti nas dam skar menjajo, ne? Mi smo ratali potrošno blago, ne, gospodje? Z različnih razdobij življenja si želijo različne moške. Pa je tudi v naši rasi podobno, ne? Tam ni toliko razširjeno, a ne? Ali je še bolj. Dobra, da bomo drugič pošli vam tako vedba. Ki si mati? Pogledaj, imamo mamo tle, ne? Mama, ti si boginja, oproti, ti pa oče pa konc. Mama, ti si pa oseba v našem življenju, ki vse veš. Zdajte se mi na svoj stan zamisliti, kje so vaši otroci. Veste, vi točno veste, kako so vaši stani so zdaj. Bodanje veste prostorsko. Veš, žalostno, razočarano, zaskrbljeno. Vse veš, mati! Samo umir se. Ti si boginja. Da mati umiri, je nezmotljiva. Ali se moraš umir? Mati, ti si nezmotljiva, da se umiriš? Veš, ti veš, ti veš. In kako grozno je, če imaš ti žensko, ki je žrlo materinstvo, ker je kot ženska to hranjeno. Da še materinstvo je žrlo, pa je pa to se, veste, podivjano soseda, ki sam nori. Vste že videli, ko me ne bo več, ti grozi smrti, to ni mati. Zdaj smo ti itak rekli, ne hodit po domo se pritoževat. To ni mati, to je podivjano sosed. To je najmanji strst, a? Mati, pogledaj, ko si ti rodila, a se spomnite, že prej, ko si te šli v eno ultrazvok, pa je ona nurska, je bila medicinska sestra, dala tisto aparaturo na vaš trebuh in je tam spodaj nekdo rekel, hello, večno boš moja mama, nikoli ni časa, ko ne bi bila. Za večno strojivaš. To se bo večno moj dom, ki si ga ti rodila. Veste, da to je vaš dom, kjer vi živite, to je vaše telo, je kaj drugega. Samo tvoje, neš prosim. Mati, vse je tvoje. In tisti dan, ko si me rodila in si pogledala moje oči, je bil pomšic. Rekla, ti si to, a ti si ta, je rekel otrok, in sta za večno skrb. To lahko misliš, da vsak dan in vsak dan ti solze teče in vsak dan je Božič in vsak dan si ti in vsak dan si ti Bog. Ej, tudi Bog se tebe zbral, on se je v tebi rodil, on je iz tebe išel. Zato imamo mi tam neko
nek prazni, brezmadežni, rečemo neki živ krst, ne ve, kaj bi to pomenilo, vi pa veste, ki ste kristjani, da je to čista ženska, nima bene veze, beno spolnost, to je čista ženska, ki je verjela svoji intuiciji, brezmadežna, ni dvomila, da to, kar čuti, je res. Po žensko vsi hočemo. Zato je bila Božja mati pa. In kaj je preobhajilo? Spet dobimo tega Kristusa v sebe. Tam ga je Marija prinesel na svet, le ga vsaka mati, ki gre preobhajilo, sprejme tega Boga spet. Ne mogoče biti ženska in ne verjeti v obhajilo, ne? Moški se lahko nekaj filozofiramo, ne? Ma, vi se ne morate. Ti veste, kaj je sprejeti. Vi veste, kaj je sprejeti. Vi veste, kaj je, ko se ženska odpre moškemu, ko on stopi vate. Polni odnos. Najlepše dejanje pred Bog, ko božanstvo tam je stvarjen, tam se intimo ustvarja, ljubezen ustvarja, otroci rojevajo. To je Bog naredi. In mati, ti si tle. Če me prvič pogledala, si pozabila bolečine rojevanja, te spomniš. In to bo večno ostalo. Otrok star 100 let in ti 120 otrok prije domov z bolečino, ki ti jo povzroči. Ne zdaj ono telesno rojevanje, ampak nekaj v življenju mu gre na robe. In ko ti razumeš to bolečino otroka, ki tvoja rata, ej, si mama. Potem treba nobenih nasvetov, nobenih pridih, nobenih velikih, ne vem kaj se že može. Sam poslušaj. Krok pade na izpitu, prije domov, reče mati, jaz sem padla na izpitu in da ti rečeš, najbrž ti je hudo. Tako otrok, ja, pa se nisem neč učil. Se mama pa drugič, pred mama. Podivljana soseda, sramota se smo itak vedeli, Ljubljana smo te poslali, sam žuriraš, mi plačujemo. Podivljana soseda, to lahko vsak reče. Se najbolj tudi vse lahko res za vaše sosede, ne za vaše otroke. A pete mi dan sosedi pa rečete, da otroka ne pove, se bomo posprobali še enkrat, bomo verili, bomo videli. En otrok bo začel drugače razmišljati. A veste, da otrocki propadejo, vas rabijo, da jih ne zmerjate, sramotite, krivdo nabijate, da lahko naprej delajo to. A lahko narediš nekaj drugi. Že od rojstva dela gužbo, ne? Že takrat ni bil odzivan, ne? Že takrat je trmalo, že takrat ni hotel piti, že takrat je izsiljeval na materinih prsih. No, to govorijo, podivljana tržačanka, ne vidim. Mama, to ni hotel. Zakaj ne? Še mama. Zato, ker je mama. A ste vi še z mano notoči? To ni govor za materinski dan. Mama, ti boš vedno vedel. Tisto otrok, ki te dela največ težav, je najbolj tvoj. Samo ti viš, kako je to. Ali te lahko nauči? Ne. Daj pa se naučiš, to otroka začutiš, v njegove bolečine. Otrok ti je naredil bolečino pri rojevanju, se pozabila, ko si ga prvič pogled. Prida za Božič domov, poglej ga v oči, boš imela Božič. Sicer boš morala kuhati, prati, pospravljati, tako zmešana. Vse boš imela brezmadežno čisto, samo otrok ne bo. Če boš lahko imela najboljšo kuhno, boš postala pekarna, DOO, ne, pa kaj že se rečemo. Pecarija SP, ne, ne vem kaj, boš vse še, pa na mama nisi, ja ne moramo iti. Ja, zdaj pa ti pri domov! Zdaj pa konc, zdaj moraj pa otroci bi morali nekaj narediti. Ne, s to preganjam, da je to veste kako. Šni ločeni moški pride k meni pa reče, da morajo, da je pa bil bi zdaj že čas, da bi otroci njega poiskali. Zdaj če nas hodim, sam ne mi reči, da ste vjerom. Drugi se vjeri. Pa ste ožavi moški, to razumem. Sam ne mi govorili, da ste oče, pa da ste verni, ker to vernik ne more narediti, ker mi imamo Boga očeta, ker je vedno hodil za otroko.
Ja, zdaj pa ne otrac pride, se meni upraviči, zdaj pa njihov čas. Zdaj rečem, gospa, se vse v redu, vi ste najbolj zelo globoko prezadete. Vas razumem, da ste zelo razočarani. Problem je, ko te mama rata, da bo to vse drugače. Pes, nočem biti krut do ljudi, tako globoko usmiljene do njih in sočutje. Vse ne bi bil v tem foku, če tega ne bi imel, ampak jaz točno vem, da če nekdo ne rata mama in ni pomoči, mama pa točno ve, kaj treba narediti. Ona naravnega duhovnika, da ne pripoveduje, kaj ne dela. Moš bolj potrpeti, se veste, da so taki časi, otroci so taki in drugačni. Ne, mama, ti se umir pa pej tja. Sem prišel z Amerike in je moja mama ugotovila, da imam moj brat, če ima dva brata, še pa tri sestra, da imam moj eden mojih bratov zakonske probleme. Ne? In je rekla, da ne grem jaz tja in mu to rešim. Ne? Vidi, jaz to pripovedujem, ne, če pravi mati že zdaj zgore, ampak mi je že odpustila, ne. Ja. No, in jaz sem rekel mami, čak, to boš pa ti, ne jaz, ne. In ona meni, zakaj smo te pa poštudili? Jaz sem rekel, to mame znajo, ne. Ja, sem rekel, draga mati, točno zato, da jaz vem, da moš ti tja iti, ne jaz. In draga mati je tja šla, problema ni bilo več, ne. Ja, prej je bilo še, nimam prevoza, ne vem kaj, ne, ne vem, če me odno sprejeli, ti si pa brat. Ja, rekel, mati, kar ti lepo. Mati, ti lahkoš. Ti rečiš. Ali pa ne bo nobeti. Če se mi kaj na terapiji učimo, se samo eno, kako biti. Dobra, mam. Niš drugi. Da slišimo, mi tle imamo mnjiha, ne, ki ima težave, recimo s pornografijo, ne, da se bomo malo zmenili mi danes tle. Danes veste, da internet pa vse te stvari, to je najhujše zmo, ne, poznam, če mu oče to res čestito je prišel, ker je pripovedoval, da njegov sine, jaz sem to že kje povedal, njegov sine, poslušajte, je vse zakoličil v šoli, vse je imel cvek, ne, še marco, ne. Ja. No in potem ne, je oče gotovo, da je pa zdaj končno čas, da ga začne malo omejevati v njegovih računalniških dejavnostih. Ne. In prva stvar na liniji je bil mobitel. In mu je vzel, ne. In Mula je sicer malo tam, pardon, tak mladi gospod je malo se sicer proteževal, pa nekaj veliko, ne. Tako da je oče rekel čak, zdaj najbolj, da se ni tako hitro spreobrnil. Verjetno, da je v tele bajti še kakšen mehanizem, ne. In je gotovo, da ima tam še dva mobitela. In sicer je tisti Wi-Fi, ne, poznate, ne, lepo prenisiči, in je imel vse za sto. Pa dobro, da je Mula to naredil, mi čisto razumem, ampak da je foter to gotovo, v mojih letih, se to je pa čudeš, ali? Danes moraš vse to razumeti. Vrede, Miha, poglej, jaz sem tvoja mama in najlažje biti, se ste vse jezne name, kaj se to rečem. Pa kaj se, imate toliko besed, da je neverjetno. 3-5,000 besed vi rabite na dan, moški pa boriš 500, zdaj 300 jih rabiš v službi, doma imaš še 200, ne? Vi imate 5,000, ne, da je v službi, ne moraš skozi govoriti, kot je v doma, vrni se pravi 1,000, ti tam porabiš 4,000, ti pa za doma! Za kakšna investicija je to? Grozen ta tipa, ne? Poglej, Miha, jaz sem se... Par večera zdaj sem jaz imela malo težav, ne? Kakšnih težav? Jaz sem hodila na stranišče po noči, ne, in sem... A pa zdaj že kaj pri zdravniku? Ja, in sem jaz opazila s noče prav posebej, kako ti srednje noči v 3 zjutraj svetlava z tvoje sobe ven, pa na pol priprta vrata, da sem not pogleda, kaj se dogaja in tebe vidim za računalnikom, kako gledaš pornografijo. Čak malo, pa se ni skret v moji sobi, kaj tam sosedem. Kaj si gledala pri men? Videla sem, kako si na računalniku gleda pornografijo. Kaj sem delal v moj mami, ki se na to nočno zastopaš? Jaz sem po noči ste update nalago na računalnik, da seveda, in to je to, lej, nič drugega ni bilo. Zdaj, Miha, se jaz vem, da je to nekaj, kar iz tebi ne morem prepričiti, ne. Pa kaj prepričati? Vem, da so na vseh internetnih, ogromno teh internetnih strani in vsega tega,
danes je v teh omrežjih, kjer lahko prideš te pornografije, tako in drugačne. Ne? Pa o čem ti govoriš? Pa, pa ti imaš kaj rekla... toliko izkušen že na tem, da točen veš, kje se te stvari dobijo, mami. Pa daj, no. Halo? Lej, jaz sem pa James, kaj. Mene to žal. Če ti to gledaš, mene to žal. Nač ni, vse v redu, kaj? Prosim, da malo tem razmisliš. Kaj bom razmišljal? Pa jaz se nam s tabo o tem pogovarjal, halo, jaz to že vse vem, že vse znam. To so nas že vse v šoli naučili. Niso vas pa spoštovanje. Kakšno spoštovanje? Nisem ženska, veš, kaj ti tam gledaš te ženske razgaljene, srečanje, vsak mogoče... Ej, mami, kam je še slabo rata, ti jaz to bo razlagaš, halo? In to nasilje, ki se zganje z njim, teh pornografskih stvari. Kaj? Mene to žali. Kaj te žali? A ti tudi to gledaš, ali kaj te žali? Jaz ne razumem, mami. Kaj bi ti zarada? Mene te povedala. Pa tle mi zdaj neki teži z nekimi stvarmi, ko se jih jaz ne bom s tabo pogovarjal. Vem, da ne, se že ne s tabo. Ma, nekaj. Te se potem začne prave zasvojenosti. Ja, še kaj. Pa ti, jaz ne vem, pa kje so tebe tole zdajle prepričali v take bedarije? Videla sem, da si te... Kaj si videla? Kar če dalje bolj lezeš noto. Kam lezem? Mislim, kam lezem? Da je to tep neki kar... Da, če ne bom mogla to samo urediti, bo mora pač odklopiti se, ja, se reč, ne. Kaj, kaj jaz rabim internet? Ja. Jaz moram za šolo stvari delati in to je to. Ma ne ob 3 zjutraj. Pa se sem ni povedal, kaj sem delal ob 3 zjutraj. Ne, pa videla, kaj si delal. Hvala, Miha, to je ena taka tema, ampak bi res rada, da malo zbi. Ma nač ne, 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 ti nač ne bi rada, pa boš me, mene boš pustila zdaj primer, pa jaz se o tem s tabo nam več pogovarjal. Ker tle je zakompliciraš, ka pojma nimaš, kako se danes ta svet vrti, ja. In tle nekaj moraliziraš in tako naprej. Ne, jaz sem samo ženska. Ma, ja, si žal. Ženska, ja, za v en kloštr zapred tam. Si še pojiš kakšna nuna, ej, alo? Miha, to je totalno nasilje nad ženskami, to je nasilje nad objekt, naslade in to bo res prekidno. Hvala mi, da to pa ne bom, ne, kaj da je, kar nekaj. Mati, si ti ne z mano govorila, kdo bo? Rekli, pa mene je sram, ja, mi smo oseba tem, da. Vi enih cajten danes ne morete skoraj odpreti, ne da bi noter vse kakšne insinuacije postavili. Mati, če ti tle govoriš o svojem dostojanstvu, to sliši drugače. V svetu. Kako je bilo mi na to ne delo? Mama prav, mene je sram, ampak kaj šele mene sram, ker me je mama zalotila pri nečem takem. To je pa zadnja stvar, ki bi si jo želil, da mama mene zaloti pri tem, ko gledam pornografijo. Ne? To so ene take zelo občutljive stvari, zelo občutljive teme. Tako da niti nisem imel enih pravih besed za to. Vse sem se te nekaj upiral, pa nekaj hotel biti pametvati, pa smešen, pa tako naprej. Ampak v resnici pa v meni ogromno enega sramu. In tudi sicer mami sem rekel, da jaz to že vse vem, da itak to smo že vse v šoli imeli. Vse res. Vse te pogovore, vzponosti in tako naprej, marsikaj imajo mladostniki, najstniki, v šoli, ne? Ampak noben pa ne govori o tem na tak način, kot je tukaj moja mama tle probala z mano govoriti o tem, da so to ene svete, spoštljive stvari. Ne? Tega se nam pa nikjer naučil. In če mama ne bo o tem z mano govorila, kdo bo? Potem bom res še marsikaj drugega probal videl in tako naprej. Tukaj sem pa vsaj nekoliko prišel v stik s tem svojim sramom. Pa da ni to najboljše za me, ne? Konc konca. Hvala, Miha. Gospe in gospodje, vi ste ikone. A je še kaj na tem svetu, kar je bolj pomembnega kot mama, ki se sede s tabo in govori? Vi teh mam niste imeli, prepričam, da ne. So bile krasne, drugo obdobje je bilo, ne.
To se pa spet drugo. Jaz našim mladim ljudem pripovedujem temle pred zakoncem, da njihovi starši najbrž niso nikoli se pogovarjali o stvari, ki se jih ti ta mladi danes nujno morajo, ne? Ja, danes pa res ni treba nobeno z nikomor več živeti za preživetje. In danes ti vsaka punca reče, ja, poslušaj ti, ali mene čutiš, ali ti res razumeš, kaj se dogaja, ali se boš zanimal zame, ne samo kaj se dogaja v mojem telesu tistih menstrualnih dnevih, ne, ko se moraš pač ti ne vem kako že drugače vest, ne. Hočem, da veš, kaj čutim, kaj dvomim, če se me strah, kjer, da me jemliš resno. Zgodče, brez veze bi živel z moškim, zakaj bo živela z njim? Za moške, a si ponosno name, a me verjameš, a me pohvališ. Vse veste, da danes hodi polno moških po svetu, ki so tako prikrajšani in lačni pohvale kot poščava sahare. Daj ste vi nazadnje pohvale svojega moža. Da vas je recimo vse jim pripelja, ko mu ni bilo lušno. Se mora biti tle! Pohvale stari, ej si se pa kar zrihti. Cel teden boste imeli laši. Še razumeraj, nisi preštripo kupan. Rečemo, da tako lepo, ko pa ti znaš avto očistit, je pa res poznanaj se ga očistit. Hvala, da res si pozoran. Še kupanica vam bo brez besed preštripa. Mi tako delujemo, moši. Ja, zakaj bi on imel neko žensko, ki ga vsak dan kritizira, ponižuje, zaničuje in sramoti? Pa se teh imamo v službi za roc. Pa ko me čakaš, da greš domov, da doma srečeš novo pošast, misli se, to je novo. Ja, bojimo se vas, v redu? Ja, tega še moški, ki se ne boji svoje žene. Meni od svoj dviga troke, ki se ne smeš lagati, ker se zgoda. Tihim! Tiho nedeljo. Jutro ste lahko vsi tiho, to je edini dan v letu, da ste moški lahko upravičeno žalili. In tih cel dan. O, redo, malo dražno mi tle, ne? Mati, poglej, ko pride do tebe, pardon. Če si ti tih, koliko da si umrlo. Ti ne smeš biti nikoli tih. Sam bod malo. Ne hoditi, nabijati, ne vem kaj. Otroci se pač danes odločajo, se mogoče peti, ja pa vpraši, kako je. Se malo mi damo, ne, ki je nesrečno poročena, ne, ne, nikom ne pričemo. Ona je zdaj prišla k meni in mi pripoveduje, kako je, ona se ne ločuje. Bo pripoveduje, kako je njen mož grozen. Daj ti to resničo zdaj, ne. Pa čisto nesrečno danes prišla. Majoj, jaz ne vem, kaj naredim. Spet je tle. Spet je ta vikend, ki ga ni. Gandhi. Mislim, ta služba, to ne moš verjeti, ej. Skos je tam, pa oni projekti, pa ona tujina, pa ne vem, na dure, pa ne vem, kaj še vse, pa popolne, pa... Podivljana ženska ima ta del odgovor. Tanja, vse sem ti itak rekla, vsega sta pila. Pa čaki, dobro, takrat... Ne, dej, mami, takrat ni imel te službe, prav. Dobro, smo. Dobro, pa se i... Lepo, če jaz ne hodim v službo, on mora hoditi v službo, kako pa mi da bod preživela, ampak ne razumeš, nema ta zgaši. Krat slučili, da mu to, da te bo zanemaril in da boš mati samo hranilka. Da bo samo stisni član. Ja, vse, jaz sem šla sem po solato, ajmo še kaj nalazno. Rekaj, jo, pa. Za kraj pozdravljam mesto! Mi smo je povedali, jaz govorim resnico. Jaz sem grozno prizadeta. Jaz sem komaj zlezla na tisto poroko. Meni je bilo grozno, jaz sem mislila, ne, tega nisem prenašal. Mislim, poslušaj, moja včer, moj zaklad, se gre poročiti s takim capinom. Vsi smo vedeli, vse narobe. Njegovi starši so bili že tako grozni. Se kakšne familije prihaja. In ta groza se je preselila v našo dobro zgojeno familijo. Mati, trpi! Srce je mu razgnalo, ne? Ne, to je podivljana ženska, to ni mat. Ona že trpi, ampak svojem
stvari trpi. Ona hčerka sploh ni slišala. Povej mi, kako ti je. Te variante, ja. Ne? Ja, mislim, meni je žal, da sem sploh kar povedala, ker vidim, da me ne sliši ta mama, ne? Da mi govori nekaj, kar dobro, se je meni hudo, se jaz le trpim in sem, ne sam, da mi je žal, da sem sploh kar kol rekla, ampak še ona me je zabrisala ven, še tukaj sem in sama. In do tale mati, ne, pa do tale mati mi se zaključila, nič ne smem reči. Kar tih moram biti, sam trpet moram. To je še zmeraj podivljena ženska, zanimalo. Mala, ne smeš biti nikoli tiha, v redu, sam govor materinske zadeve. Rekli, tepi, ušli tam gor govorice, s pojma nimajo go biti mama, vem pa, kaj otrok hoče od tebe. Ker sem otrok nekaj mame, a ne? A je to moj problem, s kom se ona poročila? Ne, ni to njen problem. Kako se naj z njo pogovarja na način, da bom jaz pokazala, da sem... Mama. Kako to naredim? Zelo enostavno, mat. Sem mat, rataj, ne? Kako pa to zgleda? Ja, da to kri noter pošeljaš nazaj, nekaj šupit, kaj si vse naredila. In da bom mi še jutri klicala, rekla, no, je že kaj boljše, je že prišel domov. Ko me ne bo odgovorila, bom tri meseče poslala, zdaj sem te pa še užalila, zdaj pa jaz še tle nečne sem več ne smem reči, a zdaj si me pa še ti začela zanemarjati, že tvoj oče je tak, ne, zdaj sem pa za vse sama, noben me ne razume, ta podivjana soseda sam divja naprej, a ne? Pa imate tako soseda, poznamo nekaj tako. Vi ste pa dobre mame, dajte si aplavz, da ste tle, no. Dajte si, no. Ja, ojo. Ja, ne, tole, še 50 minutah moramo pa jaz čati, gospa rekla, ne. Tanja, poglej, jaz vem, da te to bo boli, ja. Samo se boli, se jaz to razumem, ne. Nekje mora pač dobiti ta denar, ampak, a veš, to... Vse to je res. Mislim, začetku in sploh ni bilo tako. Mislim, nisem čisto razumela, sam pa jaz ne vem, no, ta šef kar vsak vikend skor na neko potovanje, pa med tednoma, ne vem, jer... Vse, Tanja, tako imaš tako občutek, da si za vse sama, ne? Vse on je dober, mi njema ne govorimo, to je tvoj mož, to je sveta. Ti moraš pameti enega sogovornika tle, ne? Ja. Jaz sem zelo vesela, da prideš in da mi to poveš. A misliš, da malo mi dožim kakšno terapijo iti? Tam jaz mislim, da što ti čisto samo odločila. Jasno, še. Ti se na krasno dama in vem pa, da si za vse znamo, da te vse tle potroci, pa vse te. Ja, veš, kog ga pogrešil, da tam naredno. Ja, še otroka ga pogrešil. Pa jezno si, pa besno si, pa ko domov pride, pa bi vada bila prijazna, pa ne moreš. Ti vse to razumeš? Ja. In je enostavno. Ja, ne, zdaj moram iti. Zazumem, še me čakati. Ne, vedno bi rada bila tvoja sogovornica. Ne, sedem. Ampak je samo midle, sediš. Sej, se sva pomila. Oja. Mogoče je čas, da službo zavijem. Hodok je dom, dosti je pa res hodok. Imaš občutek, da se za vse samo in tem ben ne razumem. Ja. Te bom še kje poklical, povijem. Ja, prav. Hvala, tam. Ste rekli, dok mi tako, vse bih te tako. Bene mi rekli tako. Kako odločit se moš? Kako je bilo to vzrobilo? Ja, se prej bi tudi prostor tukaj za me, a ne? Ampak za razliko od prej, ki se mi zdi, da je mama pravzaprav, ko je šimpala svojega, oziroma šimpala mojega moža, je pravzaprav mene bolel, ker je mojo izbiro šimpala, ne, in kritizirala, pravzaprav direkt mene. V tej drugi situaciji je pa res samo mene tukaj upoštevala. Spravo, da je meni grozno in jaz sem kar hiter dobila občutek, ok, me sliš, ampak sej bom jaz to uredila, veliko lažje. Mi bo iti domov pa se pogovori. Ima to spomno. Zdaj, v tisti prvi varianti pa sem zdaj imam moža, ki ga nimam in mat tlekam in ja, ka brada bila ne vem kaj, rešla cel svet in tako skritizirala vse po vrst
in ostanem sama tle, pa nisem ta sama. Sej mama tega ne more rešiti in nima odgovor, ampak saj je poslušala me, saj je nekdo bil tle. Eter, plavz dame. Ja, ok. Zdaj smo vam ozeli, vi 10 minut nam, ne tako uro pa pol, ne. Če vam mogoče kdo kakšno vprašanje? Ma, kje pa. A si upam, kdo kje vprašati? Ne upaj. O taščah vam moram še povedati, da tam je v Sloveniji, veste, zdaj vi ste itak vedno bili Slovenci, ampak vi ste tle tako pod neko drugo kulturo še v bistvu se zelo naučili, kako je dobra tašča, fajn bita, ne. Tamle pri nas v Sloveniji, ne, je pa zelo, zelo grozna zadeva, ne, in en svak, ne, en zet, ne, se je tako skrival svojo taščo, ne, da dolg nista govorila, ne. Ampak za rojstni dan se jo je pa vedno spomnil. In za nek rojsten dan je kupil posebno darilo. In sicer grot. Tašča zanimivost, pelo ni bila zadovoljna z darilo. In je čakala, kaj bo naslednje let. Gospod je spet kupil darilo, je mislila ona. In pa šla tja in je rekla, kaj pa letos in ko ni bilo nič. Ma je to učitala, ne? Ker je imela veliko besed, ne, moj, ki je veliko tudi povedal. In on je rekel, draga taščica, poglej, še lansko letnega darila nisi skoristila. Pri nas, veste, nekaj pa v redu taši. Kaj vam je raz do konca povedal? Ne se kregati s vašim zetom, ker če popolnoma ne smisla. Pogovorite se s sinom, hčerka, to so vaši sogovorniki. Samo tam. Če ne govoriš o zetu, ste naredila hčerki ogromno uslugo. Če ne govorite o snahi, ste vi naredile vašemu sinu ogromno uslugo. Da. Ok, tle je še ena knjiga, je res vsega kriv patnik. To knjigo vam bo na vse, kaj, 18 dolarov teh, ne, evrov je ba je, ne, prosim, da je kupite za sosede, da v drugih tempo ni bomo samo o tem govorili, ali. Gospodje, kupite vaše žene, to res, ne. Bo ugotovila, no, da niste vsega vi krivi, ali. Dobro, madam, ne, kaj, vsega vam govorili, ne. Ja, torej se zahvaljujem patru Gostečniku za tako izčrpno predavanje in prikaz, ne, zelo praktičen, mislim, da smo vsi malce kaj od tega odnesli. Jaz bi vas pa povabila še na zadnje naše predavanje, ki bo prihodnji četrtek ob 8. zvečer, ko bo naš domačin Aldo Rupel spregovoril o skrbi za vzgojo do ohranjene psihofizične učinkovitosti, torej kako na stara leta ohranjamo, se ohranjamo mladi in tako dalje. Ne. Še enkrat hvala patru Gostečniku. Janga, to, kar je mama naučila, to vem, ko deluje, a to? Hvala.